hiši Franko živimo na italijanski meji in pravzaprav na avstrijski meji tudi. In nikoli nismo živeli v neki zaprti skupnosti, ampak v skupnosti ljudi, ki so se vedno med sabo mešale in premikale in bile v nekem sožitju ena z drugo. Zame Evropa predstavlja točno to, sožitje narodov in ne individualizem, ki se v zaprtih družbah tako pogosto pojavlja. Če me kdaj vprašam, mislim, tako kulturološko, kam pripadam, sem Evropec, no res. Super mi je ta raznolikost, ki vsem temelji na isti kulturi, no. Ker ožje meje in ožji predalčki so pa že utesnujoči. Zelo rad živim v Evropi. Imam srečo, da lahko službeno potujem po vsem svetu in spontovani sem pravzaprav spoznal, kako dobro v Evropi v resnici živimo. Seveda ni popolno, sem pa pripričan, da je bolje kot drugi. Tukaj lahko kjerkoli svobodno potujemo. Smo zelo varni, imamo dobre pogoje za izobraževanje in delo, družbena enakost pa je nasplošno na dobrem nivoju. Moje delo poteka na evropski ravni in si drugače sploh ne znam predstavljati. Vsak dan sem lahko v stiku s kolegi iz različnih držav, kjer skupaj oblikujemo sporočila, ki ne le, da so širša od nacionalnih meja, ampak so širša tudi od nekih nacionalnih interesov. In zame Evropska unija prav to. Je medsebojno sodelovanje, pomoč, solidarnost, naslavljanje skupnih izzivov z rešitvami, ki bodo namenjene vsem. Ljudje se počutijo bolj varno, torej pravna varnost je zagotovljena, torej na višji ravni. Evropa morda prinaša več organiziranosti v naše življenje in seveda sam trg se je odprl, tako trg delovne sile, kot tudi sicer za vse dobrine, tako da sem lahko bi rekel, da živimo nekoliko lažje. Družba je razvita tako, kakor poskrbi za najšibkejši člen v družbi. In tu je Evropa lahko lep zgled vsem ostalim državam, ker smo na področju socialne pravičnosti zelo visoko. Hkrati pa Evropa predstavlja še velik izziv tudi na tem področju v prihodnje.